Alenka Juvan, o Rudolfu brez brkov in o Veroniki, ki je s kačjim repom namahala mamuta. Bilo je še zgodaj. Budilka pa je že tako glasno zvonila, da bi lahko zbudila vso Maistrovo ulico. Ali pa kar ves Maribor. Martinu se je to zdelo prav čudno. Ja, se so vendar počitnice, je pomislil. Ojoj, se res, kako sem lahko pozabil. Včasih sem pa res cepec. Je kar naenkrat skočil iz postelje. Danes grem k dedku Mihu na počitnice, v Kamnik. Na vlak je Martina pospremila vsa družina. V zadnjem hipu sta na postajo pritekla še Martinov najboljši prijatelj Andrej in njegov maček, Taček. Ubogaj dedka, je naročal oče. Pazi nase, je zaskrbelo mamo. Zakaj me nočeš vzeti sabo? Je lajala Martinova labradorka Freja. Se vidimo kmalu, sta pomagala mahati Andrej in Taček. In vlak je odpiskal na drugi konec Slovenije. Po malo manj kot dveh urah je Martin končno zagledal glavno železniško postajo v Ljubljani in na njej dedka Miha. Glej ga, fanta, kako si zrasel! Ves vesel ga je objel, nato sta sedla v dedovo staro katrco, ki jo je čakala na bližnjem parkirišču in se odpeljala proti Kamniku. Naslednji dan je bil jasen in že zjutraj precej topel. Dedi, greva najprej na mali grad. Gledat, če bova kje srečala hudobno graščakinjo Veroniko, veš, bi mi prav prišel kakšen cekin iz njenega zaklada. A nisi pozabil na njo? Se je smejal ded. Ne, nisem. Pa tudi na tistega mamuta, o katerem si mi govoril lansko leto, ne. Veliko si si zapomnil z najine lanske pustolovščine. Seveda sem. Vem, da je bil ogromen. Njegovo okostje so našli v vasici Nevlje, ko so urejali strugo Nevljice in gradili most čez ta potok. Moj bistri fant, res je. No, pa pojdiva najprej na mali grad. Se je strinjal ded. Zatem pa občudujoče vzdihnil. Kako lepo se danes vidijo gore. Dedi, lani si mi obljubil, da bova šla letos na veliko planino. Bova, samo ne peš, ampak z gondolo. To je pa prima. Veš, grozno rad se vozim z gondolo. Nato sta se napotila v stari del mesta, ki mu Kamničani že od nekdaj pravijo šutna. Zdaj greva pa po eno pošteno porcijo sladoleda, je rekel ded Miha. Kako je dober. Tole je bil pa res odličen predlog. Se je oblizoval Martin, ko sta se ustavila pred pročeljem stare lekarne. Na njej je bila plošča z napisom. Tukaj se je rodil Ivan Vavpotič, slovenski slikar in avtor prvih jugoslovanskih znamk. Takoj za lekarno je stala še ena hiša s spominsko ploščo. In Martin je bral. V tej hiši so živeli Matija, Anton in Max Koželj. Zaslužni slovenski slikarji. A kar vsi trije so bili slikarji, dedi? Ja, vsi trije. Oče in dva sinova. Zdaj pa greva na obisk k nekemu zelo zanimivemu, pametnemu in pogumnemu gospodu. Bil je general in pesnik.
A veš, kdo je bil to? Jasno, da vem. To je bil Rudolf Majster Vojanov. Mi je že očka pripovedoval o njem. Se veš, naša hiša stoji na ulici, ki se imenuje po njem. Majstrova 14. Tako, tako, moj fant. Je sam pri sebi mrmral dedek, ki je bil z mislimi že pri nekdanji Svetičevi hiši, v kateri se je rodil Rudolf Majster. Dedi, dedi, tukaj sva! Ga je Martin moral pocukati za rokav, ko sta šla že skoraj mimo. O, pa res, to sem se zamislil. Še tegale majstra bi skoraj zgrešil, čeprav je tako velik. Je rekel ded in pokazal na visoko silhueto generala tik ob vhodnih vratih v muzej. Deda Miha je malo skrbelo, ali bo njegovega Martina tale Rudolf Majster zares zanimal. Morda pa je še premajhen za generale in pesnike, je pomislil. Pa da ne boš mislil, dedi, da sem še premajhen za tale muzej, mu je tisti hip rekel vnuk. Ded Miha je skoraj ostal brez sape in je dečka samo veselo pobožal po glavi. No, pa vstopiva. Glej, na tej fotografiji je pa majster še čisto majhen fantek. Aha, in brez brkov. Pa tudi nič še ne kaže, da bo iz njega zrasel general, kaj ne? Se je vnukovemu navdušenju smejal ded Miha. A tista le sablja tamle je prava, dedi. In poglej, na tem računalniku so pa fotografije, ko je bil Rudolf še v šoli. Ja, tako je. Kot mlad fant si je nabiral znanje v kadetnici na Dunaju. Na teh, vidiš, je pa že pravi vojak. Zakaj se je imenoval Vojanov? Tega pa ne razumem. Ker je bil vojak in povezan z vojskovanjem. Včasih se je tako podpisal pod kakšno svojo pesem. Martin in njegov ded Miha sta v majstrovi rojstni hiši ostala kar nekaj časa. Bilo je toliko zanimivega. Zato je deček trdno sklenil, da mora vse to nujno videti tudi njegov prijatelj Andrej. Ja, mogoče bi pa zanimalo tudi Frejo in Tačka, je pomislil. Ampak o tem res ni bil povsem prepričan. Z dedom sta se nato povzpela še na grič nad mestom, kjer stoji grad Zaprice. Tudi v njem je muzej. Seveda sta si ga ogledala. Nato pa sta jo utrujena ubrala proti domu. Zvečer, ko je bil Martin že v postelji, sta spet kovala načrte. Zdaj pa zaspi, moj ljubi fant. In utrujeni deček je že čez nekaj trenutkov tako trdno spal, da bi mu lahko stopovi streljali okoli glave, pa se ne bi zbudil. Tisto noč je imel Martin silno nenavadne sanje. Znašel se je v Kamniku sredi hude in ledeno mrzle zime. V zgodnjem jutru so se v soju plinskih svetilk ljudje mimo njega vozili na velikih saneh, v katere so bili upreženi konji. Kam pravzaprav grem? Se je začudeno spraševal. Sej res. S prijateljem Rudolfom ter njegovima bratoma Arturjem in Ernestom se gremo sankat na Zaprice. In nenadoma je bil pred Svetičevo hišo na Šutni, kjer so stanovali majstrovi. Wow, a ti se boš pa kar smučal. Samo veš, na Zapricah so zelo strmi klanci. Je Martin rekel Rudolfu, ko sta na dvorišču čakala še na Arturja in Ernesta. Ja, vem, ampak bom vseeno poskusil, mu je Rudolf odločno odgovoril. In hip zatem, ko sta brata vendarle prišla, dodal: No, končno! Gremo zdaj še po Pepčka. Je nekaj pravil zadnjič, da bi tudi rad z nami. A tistega, pri katerem imajo doma gostilno pri Krištofu? Je spraševal Martin. Ja, ja, tistega, je rekel Rudolf. Potem pa kar pojdimo. Hoj, hoj!
jim je že oddaleč upil Krištofov pepček. A ste videli, kaj medvedovega Tončka zgrabna? Zmeraj ga je treba čakat. Gotovo spet bere kakšne povesti, potem pa na vse drugo čisto pozabi, se je jezil. O, glej ga, že gre! Je zavpil Martin. Tamle, čez cerkveni travnik teče. Sem hotel reči, tečejo. Z medvedovim Tončkom so prišli še Val Potičev Ivan, pa Koželjev Max in Anton. Tako, je rekel Rudolf. Zdaj smo vsi. Juhu! Zaprice! Prihajamo! Gremo na zaprice! Zaprice! Prihajamo! Prihajamo! So vsi skupaj tako upili, da so si možje v gostilni pri Krištofu modro prikimavali. Ja, vreme se bo spet skisalo. To pa res. Tejle mularij je čisto glavo obrnilo. Res. Ej. Ja. Na zapricah je bila snežna odeja še debelejša kot spodaj v mestu. Širokih in strmih klancev pa na pretek. Fantje so se nekaj časa kot nori podili s sanmi ter smučmi gor in dol po bregu. Videti je bilo, kot da se nikoli več ne mislijo ustaviti. Hej, kaj ko bi se šli, Turke in Meščane? Je nato predlagal majstrov Ernest. Krasna ideja, se je Rudolf pridružil bratu. Turke in Meščane! Turke in Meščane! Ja, bravo, bravo! Super! Turke in Meščane! Ne, jaz nočem! Medvedov Tonček nad tem ni bil najbolj navdušen. O Turkih mu je včasih ob večerih babica pripovedovala, kako so pred davnimi leti ropali okoli Kamnika. In grozno je bilo slišati. Toda ko ga je Rudolf sprejel med svoje meščane, se je vendarle vdal. Majstrov Rudolf je bil njegov najboljši prijatelj. Včasih sta se pogovarjala, da bosta pisala pesmi, ko bosta velika. Ampak to je bila njuna skrivnost. To se je med dečki vnela divja bitka z debelimi snežnimi kepami. Frčalo je po tleh in po zraku, nad glavami, pred nosovi in mimo njih. Z eno besedo, bil je strašen boj. Kmalu pa so meščani pod Rudolfovim poveljstvom z glasnim tuljenjem nagnali Turke v beg proti gozdu. Pošasti Turške domov! Domov izginite in nikoli več se ne prikažite v naši deželi. Jaz nisem samo Tonček, ampak sem medvedov Tonček. Tonček! Se je Krištofov pepček kar valjal po snegu, ko je tekel za svojo premagano vojsko. Tole si se pa dobro spomnil! Mogoče bi ti še pravi Turki verjeli. Se je strinjal tudi Koželjev Anton. Nič več ne bodo požigali in ropali po našem lepem mestu. Bravo, Rudolf! Je zatem grmelo med meščani. Bravo, ponosen sem na vas. Je Rudolf pohvalil svoje meščane kot pravi poveljnik svojo vojsko. Nenadoma se je iz gozda zaslišalo grozno kričanje. Hip zatem so od tam pridirjali na smrt prestrašeni dečki. Spreda je bil Krištofov pepček s hlačami, mokrimi tja do kolen. Ja, pepček, a si pozabil it lulat? Ga je začel dražiti Martin. Krat pa so se zatresle vse zaprice. Drevesa so se lomila in padala vse vprek. Iz čedalje bolj temnega gozda je lomastilo kot na tisoče slonov iz džungle. Fantje so gledali svojega poveljnika. Kaj bo storil njihov Rudolf? Ta pa je hitro in glasno ukazal. Kepe, brž, dajmo velike kepe!
Kaj stojiš, Ivan, zgrabi sneg! Je zavpil Valpotičevemu Ivanu, ki je zavzdihnil. Veš, samo jaz bi tako rad vse tole narisal. A si zmešan, mu je zabrusil Rudolf. Delaj kepe, hitro! Zatem je na zapricah postalo temno kot sredi noči. Prikazala se je ogromna pošast, ki je zakrila skoraj pol neba. Imela je silno debele tace, kot slon velik krilec in navzgor zakrivljene okle. Joj! Požrla nas bo! Reči se, kdor se more! Kroza, bežimo! So se drli dečki, da je odmevalo po vsem kamniku. Toda glej čudo! Nenadoma so opazili, kako po klancu navzgor sopiha huda graščakinja Veronika z Malega gradu. Pa kaj, mularija, se tako derete, da človek še spat ne more? Je bila besna. Dečki so obstali kot v zemljo vkopani. Zdaj so buljili v Veroniko, zdaj v gromozansko pošast na debelih tacah. In pojma niso imeli, kaj se dogaja. Nato je Krištofov Pepček zacvilil. Na pomoč! Na pomoč, Veronika! Ja, pa kaj je tale pošast? Tale mamutak vas je tako prestrašil? No ja, to bomo pa že uredili. Daj, Rudolf, dvigni moj rep, da bom lažje zamahnila z njim. Je ukazala Rudolfu. Nato je divje mahala svojim kačjim repom po zraku. Švist! Švist! Na! In na! In še eno! In še eno, spakne marni! Mamut, ki se je že odnekdaj hudo bal kač, je stisnil rep med noge ter jo ucvrl, da se je kar kadilo za njim. In spet so se zatresle zaprice, prav kot ob potresu. Bravo! Bravo, Veronika! Bravo, Rudolf! Hura! Je Martin tako glasno vpil, da je priklical deda Miho, ki je v kuhinji pripravljal zajtrk. Martin! Martin, zbudi se! Ga je ded tresel za rame. Hura! Hura! Je Martin še kar naprej kričal kot obseden in z rokami opletal po zraku. Daj, Martin, zbudi se, no! Dedi? Je Martin končno odprl oči. Ja, samo da si tu. Veš, imel sem grozne in prav čudne sanje. Ja, so morale biti res čudne. Saj si vpil, kot da bi tistega mamuta iz Nevel srečal. Ja, mogoče sem ga pa res. Še dobro, da so bile to samo sanje. Je rekel zdaj že pomirjen deček, ko je kar v postelji pil svoj slasten vroč kakao. Kam bova šla pa danes, dedi? Danes bova pa šla pogledat spomenik Rudolfa Majstra v zgornji del mesta, ki se imenuje Graben. Veš, Majster tam stoji strumno, kot se za pravega generala spodobi. Čisto blizu, v majhnem parku nasproti svoje rojstne hiše, pa ima spomenik tudi kamniški pesnik Anton Medved. Včasih, ko je bil majhen, so ga klicali Medvedov Tonček. A sta se Rudolf Majster in Anton Medved poznala? Je vprašal Martin. Ne vem, morda sta se. Vsej sta bila skoraj enako stara. Pa še pesnika povrhu. A se ne spomniš?
je dedu glasno odgovarjal Martin. Sam pri sebi, čisto tiho, pa si je mislil: jaz pa vem, da sta se poznala. Pa tudi s Krištofovim Pepčkom in Ivanom in Antonom sta se poznala. Ampak najbolje, da nič ne rečem. Naslednjo soboto je bil Martin že spet doma, v Mariboru. Še tisto popoldne sta bila zmenjena z Andrejem in sklenil je, da mu bo vse povedal, od začetka do konca, kaj se mu je zgodilo v Kamniku. Andrej mu bo zagotovo verjel.